Gledate večerne novice na Novi 24 TV. Z vami je Ines Kumalič. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v osrednjih novicah. Slovenci smo v zadnjih tednih dokazali, da smo zmagovalci. Imamo enega najboljših potekov epidemije COVID-19 na svetu in epidemijo smo uspešno omejili. To pa nas ne sme zazibati v spanje, saj se nam lahko ob sproščanju ukrepov zgodi drugi večji val okužb. Zdržati moramo še naprej, da virus premagamo. Prispevek je pripravil Aleksander Rant. Slovenci si zaslužimo čestitke. V rekordno kratkem času smo uspeli z upoštevanjem vladnih ukrepov in prepovedi omejiti širjenje virusa med prebivalstvo. Brez ukrepov in brez našega spoštovanja ukrepov bi bilo stanje mnogo hujše. V Sloveniji, če bi šlo tako kot v Lombardiji, vidite, da bi morali imeti hospitaliziranih na intenzivnih oddelkih čez 150 ljudi vsega skupaj bolnikov, na ostalih oddelkih 1200 bolnikov. Številke po šestih tednih, ne po petih, so bistveno nižje. Tako da bi jaz izkoristila to priložnost na tiskovni konferenci, da se vam vsem skupaj res zahvalim. Da smo se vsi držali ukrepov, da smo poskrbeli, da se virus ni prenašal pretirano in da se nam ni zgodila tragedija, ki je bila takrat res na vratih. Nekaj časa je kazalo, da bomo morali še mesece živeti s strogimi omejevalnimi ukrepi, a ker smo se Slovenci ukrepov v večini strogo držali, smo uspeli epidemijo omejiti relativno hitro. Število primerov res ni pretirano naraščalo, ampak naraščalo ni zaradi teh izrazitih ukrepov. In izgledalo je, kot da bomo morali živeti s temi ukrepi, kar je pa praktično nemogoče. Dokler se končno krivulja le ni obrnila navzdol, tako da se zdaj lahko pogovarjamo o postopnem, povsod svetujejo postopno popuščanje ukrepov in postopno seveda normalizacijo našega življenja. Dejstvo pa ostaja, da je med nami veliko več okuženih, kot kažejo uradne statistike. Odkrili smo nekaj več kot 1200 primerov okužb, a v populaciji je po zadnjih izračunih okoli 10.000 okuženih. No, iz tega izhaja ocena, ki je kot red velikosti približno podobna. Mi lahko iz tega, kar vemo, sklepamo, da je v Sloveniji okuženih kumulativno v tem času 10.000 ljudi. To pomeni recimo 5 promilov z nekimi seveda intervali, ki jih različni modeli pokažejo. To je tista številka, na katero moramo, predno bomo vedeli več, računati, ko razmišljamo o odpiranju. Kakšna je verjetnost, da se nam bo zgodilo, da bo ena taka oseba v stiku z drugo in se bo bolezen prenašala. A ne glede na vse, kar smo storili, bomo morali tudi v prihodnosti živeti drugače. Stike bomo morali omejiti, bolj bomo morali paziti na higieno in v zaprtih prostorih nositi maske. Ta virus namreč ne bo kar tako izzvenel. Glede na rezultate različnih modelov, različnih pristopov modeliranja, lahko ocenimo, da je. Seveda pa, kot je bilo tudi že razloženo tudi v številnih medijih, tukaj žal ne gre za epidemijo, ki se zaključi in popolnoma izzveni. Pri podobni bolezni SARS je bilo to možno zaradi sorazmerno majhnega števila ljudi, ki so bili okuženi in se je ta veriga prekinila. Virus je praktično izginil. V tem primeru, tudi po izkušnjah drugih držav, ne gre za tako situacijo. Izbruhi okužb se bodo tako še nekaj časa dogajali. Epidemiologi pa bodo skušali vsak tak izbruh takoj zamejiti in nadzorovati. Gre za prehod iz tega velikega epidemičnega vala, ki je bil pri nas na veliko srečo sorazmerno majhen, v neko stanje, kjer bo seveda epidemija še tlela, kjer bomo imeli posamezne izbruhe. Če imamo recimo 10.000 ljudi v populaciji, si lahko predstavljate, da bodo ti izbruhi. Del bo trajalo recimo, da to število ne bo naraščalo, seveda bo izbruhov manj, ker bo teh aktivnih v populaciji manj. In
bo treba vse te majhne požare, majhne izbruhe pač zamejiti tam, kjer so. Beovičeva je komentirala tudi poročanje levičarskih medijev, češ da imamo v Sloveniji v resnici le okoli 300 okuženih in da vlada skriva prave številke. To je laž, te številke so namreč le še eden od modelov za spremljanje epidemije, ne pa trdni podatki. Zdaj, a veste, obstaja še kar veliko podatkov, tudi jaz jih vem, ki jih ne komuniciram z javnostjo, pa ne zato, ker bi bili neka skrivnost, ampak zato, ker enostavno se nada vseh podatkov skomunicirati. Je pa nekaj res, ne? Če skomunicirate podatek, ga morate tudi razložiti, ker drugače obvisi v zraku in je potem predmet lahko najrazličnejših, se veste, komentarjev in komentarjev, ki niso problem sami po sebi, ampak komentarjev, ki zbujajo nepotreben strah pred ljudmi. Ali pa recimo zmanjšujejo interes za to, da bi se držal ukrepov. To je pa tista odgovornost vsakogar, ki tako nevezano predstavlja take posamezne podatke. Torej Pop TV, Mladina, Reporter in vsi drugi, ki ste nekritično povzemali pamflet o skrivnem poročilu iz NIJZ. Ste pripravljeni prevzeti odgovornost za povečanje števila okužb in bog ne daj smrti? Seveda ne. Vaša agenda je pripeljati svoje prijatelje nazaj na oblast. Pa če zbolimo, čisto vsi Slovenci in Slovenke. V Sloveniji so včeraj opravili 1193 testiranj in potrdili 36 novih okužb s koronavirusom, skupaj doslej 1304. Zaradi COVID-19 je v četrtek umrlo 5 bolnikov, doslej skupaj 66. V četrtek je bilo hospitaliziranih 95 bolnikov s COVID-19, od tega v intenzivni negi 28, 8 so jih odpustili v domačo oskrbo. Kot je sporočil vladni govorec Jelko Kacin, so podatki o stanju epidemije v Sloveniji vzpodbudni. Kacin pravi, da bomo pozitiven trend ohranili ob nadaljevanju upoštevanja ukrepov in pozornosti, ki smo jo vsi izkazali v preteklih tednih. Doslej so v Sloveniji opravili 39.330 testiranj. Iz bolnišnic pa so odpustili skupaj 182 bolnikov s COVID-19. Okuženih je 269 zdravstvenih delavcev, 117 zaposlenih v domovih za starejše. Med oskrbovancih v domovih za starejše je potrjenih 267 okužb. V četrtek so jih potrdili 11. Zaščitne maske, ki jih je država zaradi koronavirusa konec marca naročila pri podjetjih Core Sorting Group in Zaščita Lukač, so po besedah gospodarskega ministra Zdravka Počivalška narejene iz netkanega blaga, torej materiala s svojim imenom in certifikatom. Da so to maske iz papirja, je zavajanje, je še poudaril Počivalšek. Vlada je do sedaj opravila izjemno delo. Sprejeli smo največji paket zaščitnih ukrepov v vsej zgodovini samostojne Slovenije. Pri tem smo sprejeli številne ukrepe tako za pomoč gospodarstvu, turizmu, kot tudi posameznemu državljanu. Vse ukrepe smo pripravili z namenom, da bi ob koncu epidemije gospodarstvo zopet stalo na svojih nogah. Najtežji, a hkrati najpomembnejši del za zajezitev širitve koronavirusa pa je bil v tem kriznem obdobju zagotovo ukrep za omejitev socialnih stikov. Za nami je težko obdobje, ki smo ga skupaj s skupnimi močmi prebrodili. Nismo še izven nevarnosti, vendar smo na dobri poti. Zato nisem zaslužen jaz, niti ta vlada, ampak vsak posameznik. To je dosežek vseh nas, predvsem pa vas, ki ste v teh težkih razmerah ostali doma ter upoštevali pravila, karantene in tudi vsa navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Ocenjujemo namreč, da se pri izvajanju določenih dejavnosti lahko izognemo možnosti okužbe, kolikor še naprej upoštevamo navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Z odlokom, ki je veljavil od 16. marca, je bilo začasno prepovedano ponujanje in prodajanje blaga in storitev neposredno potrošnikom. Spremembo in dopolnitvami odloka smo dodali izjeme, ki bodo začele veljati s ponedeljkom 20. aprila. Sem spadajo prodajalne, ki v pretežni meri prodajajo gradbeni in inštalaterski material, to je ključno zaradi samooskrbe potrošnikov in dela na domu, specializirane prodajalne za prodajo avtomobilov in koles,
kemične čistilnice in servisne delavnice, v kateri se upravljajo storitve, popravil in vzdrževanja tehničnega blaga, popravil in vzdrževanja motornih vozil in koles. Storitve, ki se upravljajo na prostem in pri katerih se lahko zagotovi, da ne prihaja do stikov s potrošniki. Osebni prevzem blaga in hrane in prevzem na prevzemnih mestih, kjer je zagotovljen minimalni stik s potrošniki. Ter športno-rekreativne storitve na prostem ob ohranjanju varne razdalje do drugih in zgolj znotraj svoje občine. Izjeme, ki bodo začele veljati s 4. majem, se pravi po praznikih, pa so prodajalne do velikosti 400 kvadratnih metrov prodajnega prostora, z izjemo prodajaln v trgovskih centrih, frizerski in kozmetični saloni ter saloni za nego psov in mačk in ostalih živali. Predvidoma v drugi polovici maja pa načrtujemo sprostitev tudi nadaljnjih aktivnosti, ampak vse to v odvisnosti od epidemiološke slike. Torej, zagotoviti je potrebno vse pogoje, da se izogne neposrednemu stiku med osebami. Odgovornost delodajalcev je, da zaposlenim zagotovijo ustrezno zaščitno opremo, zaposleni pa morajo pravila in navodila strogo upoštevati. Dejstvo je, da moramo postopoma zagnati gospodarsko kolesje, ki je bilo primorano za trenutek počakati. To ni stanje, ki smo si ga želeli, vendar je situacija, ki nas je do tega pripeljala. Do sedaj smo stali skupaj tako, da smo stali na razen. Sedaj prehajamo v obdobje, ko bomo zopet stali eden ob drugem za skupno dobro in dobro naše države. Tudi po zadnjih podatkih NIJZ ostajajo največja žarišča epidemije koronavirusa domovi za starejše v Metliki, Šmarju pri Jelšah in Ljutomeru, ter v domovih na Bokalcih in v Horjulu. Še 4 domovi so imeli po enega ali dva primera okužbe. Čeprav so v Ljutomerskem domu za ostarele zabeležili nove okužbe, od tam prihajajo tudi spodbudne novice. Tako so v domu starejših občanov Ljutomer v četrtek zabeležili 4 nove primere okužb s koronavirusom, in sicer pri 2 stanovalcih in 2 zunanjih sodelavcih. Skupaj so tako v domu doslej zabeležili 102 okužbi, in sicer pri 75 stanovalcih in 20 zaposlenih ter 7 zunanjih sodelavcih, ki so prišli pomagati iz drugih ustanov. Dobra novica pa je, da v zadnjih dneh beležijo več ozdravelih kot okuženih. V četrtek je ozdravelo 8 stanovalcev in 1 zaposleni, tako da je skupaj doslej ozdravelo 20 stanovalcev in 6 zaposlenih. Slednji bodo že v naslednjih dneh znova vpeti v delovni proces doma starejših občanov Ljutomeru. Po informacijah, ki jih imam, se naši stanovalci na oddelku v glavnem počutijo dobro in sprašujejo, kdaj bodo lahko spet šli v park in se družili. Sam jih tudi grem obiskat. Trenutno imamo 55 naših stanovalcev COVID pozitivnih. Pobuden podatek za nas pa je, da vsak dan beležimo več ozdravelih stanovalcev, včeraj 5, skupaj že 15. Enako je z zaposlenimi, ker so med njimi tudi že ozdraveli in v prihodnjih dneh pričakujemo njihovo vrnitev na delo. Kljub vsem ukrepom in vključitvi zdravstvenega kadra iz drugih zdravstvenih zavodov, tudi bolnišnice, število okuženih stanovalcev žal še vedno narašča in tako je bilo včeraj 9 stanovalcev na novo okuženih. 2 pozitivna stanovalca sta premeščena tudi iz bioterm nazaj v Ljutomer. Za izitev širjenja koronavirusa smo prepustili stroke, ki sedaj določa in izvaja vse ukrepe za izitev širitve okužbe. Pri tem jim v domu nudimo vso možno podporo in upamo, da bomo skupaj uspešni. Če so že naši stanovalci, kljub temu, da smo želeli premestiti bolnišnice ob pojavu prvih okužb morali ostati v domu, smo sedaj dosegli vse to, da se je v sodelovanju z bolnišnico pri nas postavilo okolje, ki je nekoliko primerljivo z bolnišnico. S tem so dobili naši stanovalci tudi izboljšano zdravniško oskrbo, ki jo seveda potrebujejo in jim tudi pripada. V domu starejših občan Ljutomer zagotavljajo stanovalcem tudi dodatna prehranska in druga dopolnila za krepitev odpornosti. Tako so od domače lekarne prejeli ta dopolnila v vrednosti 800 evrov. Donacijo so prejeli tudi od Zveze čebelarskih družin Slovenije, in sicer v višini 4000 evrov.
Vsem se seveda skupaj v Ljutomeru še posebej zahvaljujejo. Ustavno sodišče na današnji seji odločilo, da ne odpravi odloka vlade, ki omejuje gibanja na občino stalnega ali začasnega prebivališča. V obrazložitvi je navedlo, da bi lahko začasnim zadržanjem tega odloka nastale težko popravljive škodljive posledice. Zato je pobudo anonimnega vlagatelja, ki je izpodbijal ustavnost odloka, zavrnilo. Ustavni sodniki so zadržali le 7. člen odloka, ki govori o tem, da odlok velja do prenehanja razlogov zanj. Ustavno sodišče je vladi naložilo, da mora o podaljšanju ukrepov ali o njihovi omilitvi odločiti vsakih 7 dni. Zmagala je torej zdrava pamet in ne vloga anonimneža, za katerega pa točno vemo, kdo je. Pobudo je vložil Tilen Hrastnik iz Celja. Zastopa pa ga odvetniška družba Fincinger iz Ljubljane. Zadevo sta koordinirala stara znanca politike Gregor Golobič in direktor ustavnega sodišča Ivan Biščak. Tudi ta afera se je njenim akterjem izjalovila. Ustavno sodišče sicer še ni odločilo dokončno, a zaenkrat odloka vlade ni odpravilo. V Sindikatu zdravstva in socialnega varstva Slovenije so znova opozorili, da mnoge bolnišnice, zdravstveni in socialno-varstveni zavodi zaposlenim niso izplačali dodatka za delo ob epidemiji. Razumejo tudi vlado, da je bil sistem popolnoma neprilagojen takšni situaciji in da kolektivna pogodba ni bila novelirana od leta 2008, ko je vlado vodila SDS. Upajo, da bo vlada rešila administrativne zagate in da bodo najbolj požrtvovalni delavci dobili izplačane dodatke. Sindikat poudarja, da ne napadajo vlade. Želijo si le, da ta naredi vse, da denar pride do tistih, ki med to krizo pregorevajo. V času epidemije in strogih ukrepov je normalno, da so ljudje bolj občutljivi in razburjeni. To velja tako za tiste, ki morajo biti doma in ne opravljati dejavnosti, kot za tiste, ki morajo delati v nevarnih razmerah. Vlada je obljubila nagrade tistim najbolj izpostavljenim, a je bil zaradi zavlačevanja opozicije in neživljenjskih rokov zakon uveljavljen po aprilskem izplačilu plat za marec. To je povzročilo veliko hude krvi sploh med tistimi, ki so se zadnji mesec razdajali, da se epidemija umirja. To je naša zahteva. Mi bomo tudi, oziroma smo že bili v stiku z odgovornimi, z ministri, s člani vlade, ki so nam zagotovili, da dodatek bo izplačan. Želimo pa, da je ta dodatek izplačan še v mesecu aprilu, da se ne čaka nepotrebno še dodatnih dni, kajti naši člani so ogorčeni, razočarani, na robu moči in dejansko tvegajo svoje zdravje, svoje življenje, življenje in zdravje svojih najbližjih, pa seveda tudi najbolj ranljivih skupin, za katere skrbijo, torej bolnikov, pacientov, obskrbovancev v domovih za starejše in ostalih socialno-varstvenih zavodih. Kot je razvidno iz izjave predsednice sindikata, člani ne nasprotujejo vladnim ukrepom, saj se zavedajo, kako so ti pripomogli k temu, da je zdravstveni sistem zdržal. Želijo si le, da bi vlada storila vse, kar je v njeni moči, da bi denar še ta mesec prišel do tistih, ki si ga zaslužijo. Sindikatom je prav tako jasno, da ni vse v rokah vlade. Nagrade in dodatke določa vsak zavod posebej, naj bo to dom starejših občanov ali splošna bolnišnica. Delodajalce pozivajo, da še enkrat razmislijo o plačilu dodatkov. Ja, zdaj, mnenje sindikata je tako, ne? Mi v prvi vrsti pač mislimo, da mora biti odgovornost posameznega delodajalca tukaj jasno. Dejstvo je, da so to javni zavodi, ki so v nekem sistemu širšem javne uprave in da ni nepomembno, kaj o tem mislijo strokovnjaki znotraj vlade, ampak kljub vsemu mislim, da je bilo dovolj časa od uvedbe epidemije od 12. marca dalje. Mi opozarjamo na to, da dodatek pripada, opozarjamo na težave naših zaposlenih in kakršnakoli težava je bila, bi po našem mnenju morala biti nemudoma odpravljena v korist naših članov, kajti oni so tisti, ki se pa ne morejo odločati ali pa tudi ne želijo, ker delajo svoje delo, ki ga razumejo kot poslanstvo, se ne morejo odločati,
ali bodo prišli na delovno mesto, ali bodo pomagali ali ne. In tako pričakujemo tudi od delodajalcev, da se odločijo in da nagradijo zaposlene za svoje požrtvovalno delo. Žal tudi sindikati pri vseh zahtevah niso čisto realni. Vnos jim gre, da se po zavodih sestavljajo seznami bolj in manj obremenjenih zaposlenih. Nekateri celo trdijo, da si dodatek zaslužijo kar vsi, tudi če delajo v nenevarnih pogojih. Če nekdo sedi v pisarni, je najbrž razumljivo, da ne more dobiti istega dodatka kot nekdo, ki v izolacijski sobi na infekcijski kliniki zdravi paciente s COVID-19. Predsednica sindikata poziva pristojne, da nagrade izplačajo čim prej, saj člani sindikata razumejo, da ni bilo veliko časa za sprejem zakonodaje. Ja, jaz mislim, da neka škoda je že bila povzročena, menim pa, da bi naši člani še razumeli, če bi ta dodatek dobili res nemudoma, govorim o dneh, ne tednih, tako nam tudi sporočajo člani s terena. Sicer pa se bojim, da bo ta škoda samo še povečana. Lahko razumemo, da so določene administrativne ovire in razmere, v kakršnih smo niso enostavne, vendar za izplačilo pač ne bi smelo biti prav nobenega izgovora. Izgovor je le eden. Dodatek, kot obstaja sedaj, se lahko izplača vsem enako, kar pa bi bilo skrajno diskriminatorno do najbolj obremenjenih delavcev. Zakaj bi nekdo, ki dela v domu starejših, kjer ni okužbe, dobil isti dodatek kot negovalka, ki dela denimo v Šmarju pri Jelšah? Vlada je zagotovila, da bodo dodatki izplačani za nazaj, kar pomeni, da bo denar prišel do tistih, ki si ga zaslužijo. Sindikati niso v konfliktu z vlado, saj se zavedajo časovne stiske. Žal člani na terenu vsak dan bolj pritiskajo na sindikat, ki sicer verjame, da je trenutna situacija predvsem posledica spleta nesrečnih okoliščin. Jaz upam, da je ostala vrednota v naši družbi, da znamo ceniti požrtvovalno delo. Dejansko še vedno upamo, da je tukaj zgolj en splet nesrečnih naključij, in da se bo zadeva rešila v najkrajšem možnem času, ampak moram povedati in tukaj pač predstavljam glas naših članov, da potrpljenje naših članov pač izgineva oziroma jih mineva. Dejstvo je, da je skupina tistih, ki si zaslužijo dodatek, ogromna. Tu niso le delavci v zdravstvu in v socialnem varstvu, tu so tudi vojaki, policisti, prevozniki, pripadniki civilne zaščite, gasilci, prodajalci in prodajalke v trgovinah in mnogo drugih. Zato je še toliko bolj pomembno, da so nagrajeni tisti, ki delajo največ in v res nevarnih okoliščinah, ne pa, da se dodatke deli kar vse povprek in je na koncu enako kot zdravniku v skafandru nagrajen nekdo, ki dela od doma. Vlada je obljubila, da bo denar izplačan za nazaj. Dajmo ji čas, da obljubo izpolni. V UKC Ljubljana so s pomočjo tehničnih služb in zunanjega izvajalca uspeli vzpostaviti nove sprejemne ambulante pred infekcijsko kliniko, ki bodo začasno lahko bistveno izboljšale sprejem in obvladovanje COVID bolnikov v zabojnikih pred infekcijsko kliniko. Najprej so imeli postavljen za delo neprijeten šotor, kasneje so uredili zabojnike, zdaj pogoje dela še izboljšujejo. Več o novih prostorih in delu v času epidemije novega koronavirusa pa v naslednjih izjavah. Na ta način bomo malo zmanjšali pritisk na glavno stavbo. Vsi tisti, ki ste kdaj pri nas že bili, veste, da imamo težave prostorske z urgentnim blokom in na ta način bomo vsaj delno ta problem rešili. Prostorov in noter je 6 ordinacij, nekatere imajo tudi ležišča. Vse so ločene, prostori so tako narejeni, da čista ne čista pot ločena. Imamo tudi 2 zunanje vhoda, tako da nekdo, za katerega že vemo, da je kužen, ne rabi stopati v kontejnersko enoto, ampak ga lahko izoliramo v teh zunanjih ambulantah. Mislim, da je to glede na dane razmere zelo velika pridobitev in nam bo še dolgo služila tudi kasneje, ko morda ne bo več covida, bo ga pa kakšne druge nalezljive bolezni. Seveda je to posledica težkih ali pa neugodnih razmer dela infekcijske klinike in je to neka zasilna rešitev, ki pa bo kljub vsemu seveda lahko prispevala k bolj kvalitetnemu, boljšemu delu, predvsem v tem trenutku pri obravnavi
bolnikov s sumom na okužbo z novim koronavirusom. Žal smo v tem času lahko veseli in ponosni, da se to odpre. Upam, da bomo v čim bližji prihodnosti lahko ponosni, da tudi kaj več naredimo za infekcijsko kliniko. Tistega, kar je morda v zadnjih dneh pomembno novega v kliničnem centru, je to, da smo skladno z napovedmi začeli postopno odpirati termine za ambulante in v njih pregledovati tudi druge paciente, ki nujno potrebujejo nadaljnja zdravljenja oziroma ambulantne obravnave. Vendar naj na tem mestu seveda prosim vse paciente in njihove spremljevalce za razumevanje in potrpljenje ter spoštovanje navodil, ki jih dajemo, kajti skušamo vse te ambulante organizirati na čim bolj varen način. To pomeni, da pacienti praviloma prihajajo na svoj termin ambulantni ne več kot 15 minut pred terminom in tudi stavbo takoj po pregledu tudi zapustijo. Pomembno je, da sedaj že lahko rečemo, da je v fazi epidemije se izkazalo, da ima klinični center prave ljudi na pravem mestu. Kajti klinični center je seveda s pomočjo državljanov in s pomočjo ostalih bolnišnic v Sloveniji ter zdravstvenih domov in tudi ostalega zdravstvenega osebja prišel do te faze, da danes govorimo o stabilni fazi epidemije in to brez strokovnjakov, ki jih imamo in, kot sem rekel, so na pravem mestu, ne bi zmogli. Kam nas bo to peljalo, je še težko napovedati. Apelirala bi na vse državljane, da se držijo navodil. Ta navodila imajo svoj smisel, zlasti navodila glede distance med ljudmi, navodila glede higiene rok in nošnje mask, tako da to so stvari, ki kar v veliki meri pripomorejo k zmanjšanju novih primerov. Vsakič, ko smo imeli tako zvane skupke ljudi, ki so bili okuženi, smo našli precej takih rizičnih dejavnikov, kot je to, da jih je bilo veliko, da kupo naenkrat. Tako da mislim, da je to še vedno treba upoštevati. Ne misli, da če so kakšni ukrepi razrahljani, da potem pa stanje tako, kot je bilo pred epidemijo in če si res želimo iti v normalno stanje, potem se držimo na vodil. Pa občutek, da je zdaj pa vse ok in da se mi lahko obnašamo tako, kot smo se in da smo često hudo ven. Ne? In tukaj bi še enkrat rekla, dejte ljudje se držati na vodil in nismo še na koncu epidemije. No? Epidemija koronavirusa je jasno opozorila na pomen samooskrbe tudi pri zaščitnih sredstvih. Veliko podjetij in manjših podjetnikov tekstilne branže, ki so pred pandemijo proizvajala zaščitno opremo, so se na novo lotili izdelave zaščitnih mask. Nekateri so povečali proizvodnjo z namenom čim prej zagotoviti vse potrebno za boj proti novemu koronavirusu. Tudi družinsko podjetje Lambo iz Lenarta. Dober mesec je tega, kar smo se v Sloveniji soočili z epidemijo smrtonosnega koronavirusa. Dober mesec je tega, kar smo ugotovili, da so skladišča državnih blagovnih rezerv prazna, torej ni zaščitne opreme, ne mask, ne očal, ne zaščitnih oblačil, rokovic in tako dalje. In slab mesec je tega, kar so mnogi podjetniki, manjši proizvodni obrati, tudi večji, prisluhnili, kako bi tem rekel, klicu domovine in se lotili proizvodnje izdelave zaščitnih mask. Danes lahko ugotovimo, da je najhujše, kar se tiče pomankanja mimo, tudi v Lenartu, v firmi Lambo, podjetju gospe Majde Markuš, so prisluhnili poslovnim partnerjem in pričeli z proizvodnjo dveh različnih tipov zaščitnih mask. Ja, poslovni partneri so nas klicali, da tudi oni potrebujejo, kar je bilo pomanjkanja in na kar smo se odločili in jim ponudili nekaj modelov. Sprejeli so dva modela, to je temnejši in svetlejši in mislim, da so kar zadovoljni, ker naročila povečujejo. Šest šivil je, ki so se hitro, kako bi rekel človek, prilagodile povsem novemu proizvodnemu programu. Moje šivilje, naše šivilje znajo poprijeti marsikateri delo, niso vezane na eno fazo dela, tako da za njih to ni bil problem.
Problem je mogoče bil zdaj kasneje material, elastika, katera se zdaj malo več potrebuje, ampak smo znajdljivi, dobavitelji nam zaupajo, tako da večjih problemov ni. Verjetno pa tudi spremljate ukrepe, ki jih sprejema vlada Republike Slovenije, kar se tiče najprej omejevanja širitve epidemije koronavirusa, hkrati s tem pa sporedno tudi ukrepe, ki naj bi po koncu nekako umilili gospodarsko škodo, ki je nastala zaradi tega, ker so se pač mnoge funkcije v tej državi ustavile. Ukrepe, ki jih je sprejela vlada, mislim, da so koristni vsaj za določene panoge, katere so masa ljudi na delovnih mestih, ampak vseeno mislim, da bi lahko sprostila, mogoče v zmanjšani obliki, da bi vsi lahko delali. Ker... Vaše maske so namenjene lenarskemu gospodarstvu, občini, donacijam? Odločila sem se za lenarske podjetja, katera z nami sodelujejo že vrsto let, tudi občina Lenart. Predvsem domačine podpiramo in mislim, da je to cilj, ki je postane, po mojem, bi bilo zelo lepo za vse nas. Prav zato se je Majda Markoš odločila, da bo odjemalcem ponudila maske po najbolj ugodni ceni, le toliko, da si pokrije stroške proizvodnje. Sama ne razume, da se je na tem področju razbohotil trg vojnih dobičkarjev. Dobaviteljem reprodukcijskega materijala, ki so v trenutku za 4-krat povečali cene, je preprosto rekla, hvala, ne bom imela. Poglejmo še, kaj je novega v svetu. Stopnja kužnosti z novim koronavirusom se v Nemčiji zmanjšala. Glede na v četrtek objavljeno raziskavo, trenutno niti ni nujno, da okužena oseba preda okužbo naprej, zaradi česar tudi upada število novo potrjenih okužb. Švedska vlada je danes napovedala, da bo okrepila število testiranj za novi koronavirus, še vedno pa ne namerava sprejeti kakšnih strožjih ukrepov za omejitev gibanja. Okrepljeno testiranje bodo na Švedskem začeli izvajati v prihodnjih tednih. Začeli pa bodo pri zaposlenih v ključnih panogah. V Italiji, eni najhuje prizadetih držav v pandemiji novega koronavirusa, šol verjetno še ne bodo odprli prihodnji mesec. Vlada bo sicer odločitev o tem sprejela v prihodnjih dneh. Kitajski državni urad za statistiko je sporočil, da je gospodarstvo prvič po desetletjih zabeležilo upad. Bruto domači proizvod se je v prvem četrtletju letošnjega leta zmanjšal za 6,8% v primerjavi z istim obdobjem leto prej. Glede na nenehno širjenje epidemije po vsem svetu, naraščajoč pritisk na svetovno gospodarstvo in izrazito naraščajoče nestabilnosti in negotovosti, se zdaj soočamo s pritiskom preprečevanja uvoženih okužb ter novih težav in izzivov za nadaljevanje dela in proizvodnje ter pospeševanje gospodarskega in družbenega razvoja. To je prvi upad gospodarstva po začetku 90-ih let prejšnjega stoletja. Gre za precejšnje nazadovanje, vendar kljub temu ne tako hudo, kot so ga napovedovali ekonomisti. Sicer pa slednji že dolgo dvomijo v podatke, ki jih lansira država, ki naj bi po njihovo upad v gospodarstvu omilila iz političnih razlogov. Lahko vidimo, da je nenadni napad COVID-19 resnično vplival na gospodarske rezultate naše države. V prvem četrtletju so se glavni gospodarski kazalci zelo zmanjšali, a vidimo tudi, da je marca gospodarstvo okrevalo, upad pa se je zmanjšal. Ekonomski analitiki opozarjajo tudi na težje čase, ki so pred nami. Šibkejše povpraševanje po kitajskem blagu bo gotovo vplivalo na gospodarske kazalnike. COVID-19 namreč najbolj vpliva prav na izvoz in zunanje trge. Celotna pričakovanja glede rasti BDP so se znižala na 1,7%, kar je najslabša letna uspešnost po letu 1976. Mednarodni denarni sklad napoveduje mračno obdobje globalnega vpliva izbruha COVID-19 z najglobim gospodarskim krčenjem od velike depresije v 30-ih letih 20. stoletja. Industrijska proizvodnja je marca upadla za 1,1, kar odraža dolgotrajno škodo zaradi zaustavitve proizvodnje.
Kitajska si je zastavila ambiciozen cilj, da bo izkoreninila skrajno revščino do konca leta 2020, vendar je takšen cilj zaradi COVID-19 vedno bolj ogrožen. Kar nekaj podjetij je propadlo, povečala se je tudi brezposelnost. Poglejmo še vreme. Tako kot danes bo tudi jutri sončno, občasno zmerno oblačno. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Več v vremenski napovedi. Popoldne bo pretežno jasno, ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 8, najvišje dnevne od 20 do 26 stopinj Celzija. V nedeljo bo dopoldne še dokaj sončno, popoldne pa se bodo začele pojavljati krajevne padavine, predvsem plohe in posamezne nevihte. Dopoldne bo pihal jugozahodni veter, ob prehodu hladne fronte pa bo zapihal okrepljen severovzhodni veter, pozno zvečer na Primorskem tudi burja. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko z moje strani, vi pa nas spremljate še naprej. Ostanite doma in predvsem ostanite zdravi.